koperde lajša bolečino in oteklino pri vnetju v ustni votlini in žrelu. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. Onitek zdravilni lak za zdravljenje zmernih do blagih glivičnih okužb nohtov. Brez piljenja, brez odstranjevanja laka. Onitek. Resne težave imajo lahko tudi enostavno rešitev. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali farmacevtom. Spoštovani predsednici, najprej ena velika zahvala, da sta tako predsednica Republike Slovenije kot predsednica Državnega zbora danes nagovorili o odprtju tradicionalnega slovenskega posveta naše diplomatke in diplomate. S tem dali eno posebno priznanje tudi rezultatom slovenske diplomacije v tem letu in pa pečat po odprtju našega dogodka. Jaz sem ponosna na preteklo leto, ponosna na delo in uspehe slovenske diplomacije, rezultate naših diplomatk in diplomatov. Za nami je eno res posebno leto, leto, ki ne samo, da so ga zaznamovali uspehi v naši zunanji politiki, ko gre za tri pomembna glasovanja v Organizaciji Združenih narodov, ampak leto, ki je v močno razdeljenem svetu zadrlo tudi v mednarodni pravni sistem, v humanitarno pravo, z nadaljevanjem ruske agresije v Ukrajini, za humanitarno grozljivo tragedijo v Gazi in vse to vpliva tudi na našo odgovornost, na našo zrelost, da kot država za samozavestno držo z ambicioznim diplomatskim aparatom ravnamo odgovorno. Zdaj, ko vstopamo z januarjem v Varnostni svet Organizacije Združenih narodov, bo naše osnovno vodilo spoštovanje mednarodnega prava, humanitarnega prava, zaščita civilistov in pa spoštovanje temeljnih človekovih pravic. Zato se bomo zauzemali, to bo naše vodilo. Vodilo bo moč argumentov in ne argument moči. Zauzemali se bomo za mir, kolektivno varnost, zato kar je tudi poslanstvo Organizacije Združenih narodov, za vključenost, spoštovanje vseh delov sveta na način, da bomo skušali kar najbolj odgovorno in pogumno delovati tudi kot verodostojna akterka v varnostnem svetu Organizacije Združenih narodov. Ne samo to, za nas je pomembna regija, naši medsosedski odnosi, dvostranski odnosi, Zahodni Balkan, Vzhod, ključne letnice, kako do leta 2030 na eni strani Evropsko unijo pripraviti, naširitev na druge strani države kandidatke za vstop v Evropsko unijo, da bo Evropa razširjena, močna, pripravljena na nove izzive, to je geostrateška nujnost. Naslednje leto praznujemo tudi 20. obletnico članstva v Evropski uniji, kar nas bo pomembno zaznamovalo. In predvsem pa sem vesela nocoj po uvodnih nastopih, da sporočila, ki smo jih dale dve predsednici, tudi sama, nakazujejo enotnost slovenske zunanje politike, kar je ključ do uspeha in do verodostojnega delovanja Slovenije na zunanje političnem parketu tudi v prihodnjem letu. Tako da veselim se naslednjih dveh dni posveta, jutri zjutraj tudi s predsednikom vlade, dr. Robertom Golobom in potem dva dni trdega dela, da nakažemo usmeritve za delovanje v naslednjem letu. Hvala. Hvala. Še Republike Slovenije. En lep pozdrav seveda tudi v mojem imenu. Najlepša hvala zunanji ministrici za povabilo na ta posvet. Z največjim veseljem sem prišla. In praktično nima kaj dodati, že gospa ministrica je povedala, kaj je bilo ključno v tem letu, ki se izteka za vse tri nas, ki danes tu stojimo in za predsednika vlade, enotnost v delovanju zunanje politike. To moram še sama izrecno poudariti. Veste, Slovenija ima ugled mednarodne skupnosti in to sem kot predsednica države spoznavala na srečanjih s predsedniki držav, predsedniki vlad, predsedniki parlamentov, zunanjimi ministri, cenijo naš pogled na svet. Veste zakaj? Predvsem zaradi tega, ker Slovenija nima skritih agent, ampak jih res nima v mednarodni skupnosti in to se mi zdi najbolj vredno poudariti.
Kot predsednica se bom še naprej z največjim veseljem usklajevala z ministrico, zelo podobno razmišljala. Prioritete mojega dela so tudi prioritete predsedničinega programa, predvsem veliko pozornost posvečam in jo bom posvečala še naprej podnebnim spremembam. Tudi tu je Slovenija močan glasnik v mednarodni skupnosti, kaj vse je še potrebno postoriti. Znotraj Evropske unije, kot sem omenila v govoru, seveda reforme in širitev, Sloveniji mora biti v interesu, da se Evropska unija razširi, predvsem Zahodni Balkan, tudi Ukrajina, Moldavija in Gruzija si zagotovo zaslužijo več in ne manj Evrope. To so glavni poudarki, prihodnje leto bo ponovno potrebno zavihati rokave, predsedovanje Varnostnega sveta nas čaka, mislim, da že septembra, ministrica, če se ne motim, tudi to bo en velik del dela slovenske diplomacije. In za konec bi se rada iskreno zahvalila res vsem veleposlanicam in veleposlanikom, s komerkoli sem se na svojih poteh srečala in v letošnjem letu jih ni bilo tako malo. Vsi so mi dali res vrhunsko podporo in pomoč pri vsebinah in logistiki. Brez njih obiski ne bi bili lahko tako kakovostni in vsebinsko dobro pripravljeni. Predvsem pa ekipa, ki dela na ministrstvu, opomniki so vse boljši, tega se zelo veselim in čisto vse preverim. Tako da iskrena hvala vsem, ministrica, na dobro sodelovanje v letu članstva v Varnostnem svetu. Dela ne bo malo, ampak skupaj tudi z državnim zborom, s predsednikom vlade, bomo zmogli tudi ta zalogaj, ki nam je pa zaupala res z veliko večino mednarodne skupnosti. Ja, lepa hvala in lep dober večer tudi v mojem imenu. Kot vidite, feministična zunanja politika se udejanja. Zdaj stojimo tukaj tri ženske, vse zavezane istim vrednotam in istim ciljem. Sem pa tukaj predstavnica državnega zbora in ene drugačne, nekoliko morda bolj sproščene komponente diplomacije, ki se ji reče parlamentarna diplomacija. Namreč tudi parlamenti so v državah tista telesa, kjer se ustvarja zunanja politika. In naš državni zbor je zelo aktiven v tem mandatu še prav posebej, sodeluje aktivno s parlamenti drugih držav, tudi delovna telesa med seboj sodelujejo. V okviru parlamentov pa se oblikuje tako imenovane skupine prijateljstva med posameznimi državami, kjer se parlamentarci redno srečujejo tako preko videokonferenc, če mogoče, pa kdaj tudi osebno. Parlamentarna diplomacija je podpora vladni diplomaciji in jo v bistvu na nek način dopolnjuje. Seveda tudi v državnem zboru vodimo isto zunanjo politiko, kot je vladna, in sicer zagovarjamo širitev Evropske unije in pa priključitev držav Zahodnega Balkana Evropski skupnosti. Državni zbor je v tem mandatu oziroma prejšnjem letu aktivno sodeloval pri lobiranju, pri pridobitvi glasov za nestalno članico Varnostnega sveta, bil pri tem tudi uspešen in se izjemno tukaj zahvaljujem gospe zunanji ministrici za vso podporo, ki nam jo je zunanje ministrstvo dalo, vse informacije, ki smo potrebovali, da smo lahko širili naš cilj. Državni zbor je sprejel tudi dve deklaracije, zelo pomembni, in sicer glede Ukrajine in glede Izraela in Palestine. To se mi zdi izjemnega pomena, ker so obe deklaracije bili tudi potem poslani v mednarodno javnost in mednarodno organizacijo. V svojem govoru oziroma na govoru diplomatkam in diplomatom pa sem podarila še tri vidike diplomacije, kjer vidim sama osebno možnost za razvoj slovenske diplomacije, in to je kulturna, ekonomska in znanstvena. Tem vidikom diplomacije upam, bomo v prihodnosti tudi posvečali več pozornosti, saj se bo s širjenjem kulture in pa znanja, ki ga Slovenija ima, in pa gospodarskega potencijala, krepil položaj Slovenije v mednarodni skupnosti z vrednotami, ki jih bomo, verjamem, neutrudno posredovali v mednarodno skupnost, in to so mir, humanost, solidarnost, človekove pravice, spoštovanje pravne države, s tem pa, verjamem, bomo naredili svet boljši. Svet je trenutno precej razburkan, ne samo podnebne spremembe, imamo vojne in druge konflikte,
imamo gospodarske krize, epidemije, ampak jaz sem optimist in verjamem, da če bomo stopili skupaj in dali prava sporočila, in Slovenija ima prava sporočila, lahko veliko dosežemo. In državni zbor bo tukaj vedno stal ob strani ministrstvu, predsednici republike, ki so seveda prvi akteri skupaj s predsednikom vlade pri uresničevanju naše zunanje politike. Hvala lepa.